To je tvoja slovenska doza interneta. V seriji Ja, šef, nas pričakuje napetost in presenečenja, ko šef pričakuje obisk inšpekcije v njegovi restauraciji. Da bi zagotovil, da je vse v najboljšem redu, organizira čistilno akcijo v kuhinji. Ekipa se trudi, da bi prostor zablestel in izgledal povsem brezhibno. Vendar pa se v tej čistilni akciji zgodi nepričakovani zaplet. Lako sem našel na svojem krožniku. En je nikoli ne, pa se noben ne pritožujem. No. Med čiščenjem Luka in Miha nesrečno vržeta stran redke in zelo drage gobe, ki so bile pripravljene za posebno jed. Ko ugotovita svojo napako, se znajdeta pred težkim izzivom, kako popraviti svojo napako in rešiti situacijo. Tartufi morajo biti na hladnem, idiot. Gnil krompir. Zdaj pa ni več ko smešan. Ali tep je? Idiot! V trenutku stiske in obupu se Luka in Miha odločita poiskati pomoč pri neobičajnem zavezniku v brezdomcu. Ta nenavadna odločitev pokaže, kako včasih nepričakovane situacije povežejo ljudi, ki drugače morda ne bi imeli priložnosti za sodelovanje. Brezdomcu uspe najti redke gobe in tako rešiti Luko in Miho pred morebitnimi posledicami. Zdaj že čisto samega klošarja noter spustite. Malo pogovarjaš. Kot zahvalo za njegovo pomoč, Luka in Miha poiščeta način, kako brezdomcu povrniti uslugo na primeren način. Ta dogodek nam pokaže, kako lahko majhne dejanje prijaznosti in hvaležnosti naredijo veliko razliko v življenju drugih ljudi. Prijateljstvo in medsebojna pomoč postaneta pomembna sporočila serije, ki nas spodbujajo k večji empatiji in pozornosti do drugih. Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.